Nahajamo se pred popolnoma razprodano, nabito polno dvorano v Zrečah, ja, na zelo posebnem dogodku v svetu narodno-zabavne glasbe. Tukaj je pomlad v jeseni. Zreška pomlad je tudi letos pripravila tradicionalno že 10. pomlad v jeseni v Zrečah. Nastopili so znani obrazi narodno-zabavne glasbe, med drugimi so večer obogatili tudi Stane Vidmar, Tanja Žagar, ansambel Glas, Gadi, ansambel Bitenc, Mitja Kvintet in najstarejši še dorajoči ansambel Beneški fantje. Zreški pomladi tako naklonjajo same prijetne besede. Zaradi takih glasbenikov, kot so oni, drugih in ljudi dejansko bomo postali in bomo tudi na 15-20 letnici katerega drugega še vedno Mitja Kvintet. V našem imenu, torej v imenu ansambla glasbe, jim radi čestitali za 10 let in seveda še veliko uspehov naprej. Glede na to, da Beneški fantje praznujemo letos 60 let, želimo vsaj toliko pomladi tudi Zreški pomladi. Noč predvsem ostanite taki, kot ste, ker ste super, delite naprej to in to je to. Čestitam Zreški pomladi za ta krasen koncert, zelo lepo so ga pripravili, upam, da bodo tako tudi naprej delali, vsaka jim čast, zelo jih tudi obožuje ansambel Bitenc. Po srečnih 13 letih glasbenega ustvarjanja je Zreška pomlad še vedno v polnem zagonu. V vrtincu pestrega dogajanja na veselicah in porokah so v teh letih pridobili in na nek način tudi vzgojili širok krog oboževalcev, ki jim sledijo že od samega začetka. Super so, vsako leto pridemo. Če so Zrečanje, zabava. Pohorci smo tu. Naj bojo zdravi in naj naprej lepo delajo. Želim mi, da bi še naprej bili tako uspešni pa dobri kot doslej. Verjamem, da bodo fanti ustvarjali še vsaj naslednjih 10 let, če ne še več. V to sploh ne dvomimo, smo pa že radovedni, kaj načrtujejo za prihodnje leto. Odgovoril nam je vodja ansambla Zreška pomlad Domen Hren. Ja, glede na to, da je leto zmanjkalo prostora, da smo hvaležni šoli, ki je pravzaprav zraven dvorane, da smo si lahko izposodili še tam nekaj več kot 200 stolov, da lahko zdaj skoraj da vsi sedijo, vseh nismo mogli posedati. Tako da ja, dober obed tudi za prihodnje in nam v ponosu veselje in res se nadejamo že nove pomladi v jeseni. Vsekakor hvala lepa vsem gostom, brez njih ne bi bilo te pomladi v jeseni, res pa je tudi, da ob tem vsake dve leti izide tudi naš nov album, tokrat je to že 6., dobro nam gre in kot vidimo v dvorani nam res lahko gre dobro zaradi vseh teh naših ljudi, ki nas pridejo in ki nas spremljajo vse povsod in zato smo hvaležni predvsem njim, da so z nami in da bomo lahko delali tudi v prihodnje in te pesmi, ki jih ustvarjamo, so pravzaprav samo za njih. Besede stkane v pesmi so pravzaprav nič, če ni na drugi strani tistega, ki jim prisluhne in ki da tem besedam pomen. Tako da smo veseli, da bomo lahko še pisali besede, jih tkali v pesmi in da bodo te besede našle svoj drugi konec in svoj namen. Če radi poslušate Zreško pomlad, lahko njihove CD-je naročite tudi v CD Marketu. Informacije na telefonski številki 080-16-00. Sicer pa se Zreška pomlad za vso podporo gledalcev in gledalk, obiskovalcev in obiskovalk tudi lepo zahvaljuje. Čau.